Tako kot že več let doslej, je tudi letos Mladinski center Kotlovnica na čelu s Heleno Sterle pripravil tradicionalno pustno povorko skozi Kamnik. Poleg maškar so na njej sodelovali tudi mestna godba Kamnik in mažoretke. To so se maškarje zbrali v športni hali, kjer so se igrali igrice z Heleno Sterle.